Ožji upravni odbor, enostavno ne gre, ni izvedljivo, kadrovsko, če hočete, in tudi sicer. In torej, če uspe kolegom na 4 leta to izvesti, so pač uspešni. In vsak, ki je to od nas sprejel, se je moral prej ali slej s tem sprijazniti. Zdaj, kaj ne rečem? Enostavno prosimo zaenkrat in tudi bom povedala zelo kruto, bo to izvenelo in mogoče diktatorsko, to bodo pokomentirali kolegi vsak zase, se razume, da enostavno zahtevam, da zaenkrat ostanemo do nadaljnjega v tem sestavu, ker nam drugega pač ne preostane. Ne? Obenem pa vas pozivam, vse predsednike pokrajinskih društev, zelo resno vas pozivam, da razmislite o vaših predlogih, poglejte od danes naprej, za morebitnega novega predsednika. Večkrat, poglejte, tudi med vašimi vrstami je zdaj precej, če govorimo torej, kolegov, ki so dosegli različne akademske stopnje, nazive in tako naprej, če je tukaj zadrega, to pomeni, da tudi te zadrege ni več. Niti ne na srednješolski ravni, če govorimo o doktorjih znanosti in tako naprej, imate tudi na srednješolski ravni, kjerkoli že, teh zadreh ni več. Potem zelo mogoče bi bilo simpatično tudi sicer in ustreznejše, če bi prevzel eden izmed kolegov, ki ste povedali pa svoje mnenje, tudi iz ene od srednjih šol, recimo, vodenje, ker je mogoče po opisu del bližje stanovskim problemom in vprašanjem, da ne bi vedno, bom rekla, takole malo z vrha gledali na določene stvari, upravljalsko, ne vem. Skratka, dajem vam resen razmislek in tudi predloge, da se naslednji 2 leti zelo intenzivno razmišlja razbora, torej o novih potencialnih kandidatih. Zelo resno. Ne? Torej, vem, da so in vem tudi, da mlajši kolegi, nekateri iz pokrajinskih društev, zelo dobro delajo. To kažejo tudi poročila, ki smo jih dobili in so mimo glede v zborniku objavljena. Tako da ni res, da imamo tudi mimo glede tudi dober podmladek, ampak to so res še mladi ljudje, to je študentska sekcija, mislim. Ne? Ampak vsekakor podmladek je izjemno perspektiven, to lahko rečem, tudi glede na ambicije, ki jih imajo, na načrte, ampak treba bo pa še nekaj let zagotovo počakati in ta vmesna leta, prosim, dajmo razmišljati že od danes naprej, kako zapolniti tudi z drugimi člani. Ne? Torej, tukaj imamo močna središča, povedajte, je Koper, je Maribor, govorim zdaj tudi najprej za univerzitetna središča, Nova Gorica, se razume tudi, najprej univerziteta, poleg Ljubljane, potem pa so tudi močna srednješolski centri, če hočete. Tudi močni srednješolski centri, kjer bi veljalo malo razmisliti. Mogoče že danes tukaj posedite, vam je kakšno ime padlo ustrezno na misel. In seveda, gledajte, to se ne da narediti čez noč, ne, v eni histeriji in nihti. To je treba premišljati, malo se pogovoriti še naslednje leto in potem izoblikovan predlog dati na naslednji, torej na naslednji močni zbor. Ko sem že na začetku, mogoče naj vam še uvodoma povem to, da sta kolega se mi oba oglasila, tako Marija Bidovec kot Roberto Dopit, in da seveda pozdravljata današnji zbor. Smo se pa tudi dogovorili zelo pragmatično s kolegoma, da sta predstavljala svojo odobritev želani, torej za najmanj dvodnevni kongres v Vidmu za leta 2017. Ne? Govorimo zdaj o 2017, da bi bil slavistični kongres v Vidmu. Ona dva sta ga potrdila želani. Bila je Marija Bidovec, je bila lani, če se spomnite, v mestnem muzeju, je torej že potrdila. In da, za letos pač samo oba sta se oglasila, moram reči tudi da biti,
včeraj in pač pozdravljata, s tem, da bomo enkrat v novembru šli en odbor tudi dol na ogledi, tako rekoč, kakšno je stanje in kaj bi se dalo zorganizirati. Torej, tako brez obitno seveda ne bo enodnevni. Bo dvo do tri ali tro dnevni, odvisno od pestrosti. Če bo zelo pestro, bo tro. Če bo manj, bo tri dnevni. No? Da se igrati, vidite, tudi take so razločevalne sposobnosti slovenščine. No, v glavnem toliko, torej kongresno, potem poročilo verifikacijske komisije. Naj povem, da letos imamo 5 nagrajencev, nagrade bodo podeljene zvečer, kot je bilo napovedano, torej od 19. ure naprej, na Tomšičevi 12. Tukaj lahko pozdravim, in to mi je res v čast, 2 novi častni članici, najprej najbližjo oddelčno kolegico, Božo Krakar Vogel, in pa potem tudi kolegico iz Kopra, Jasno Čebron. Na ključje je pa hotelo, da sem jo nadomestila leta 90, ali 91 na oblikovni srednji. Vsaj za eno leto sem nastila. Andrej, pa sem pa ti nastila. Veste kaj? Točno tako, kar je dodala. Zdaj si me pa postavila. Se upravičujem. Vsaj za 10 let, takoj. No, ampak, ker to porovat malo počakamo s kolegi. Novo poročilo o delu Slavističnega društva Slovenije. Jaz vam bom povedala nekaj stvari, ker je to tako potrebno, vsaj za leto 15. Torej, periodika najprej. Obe strokovni reviji in pa znanstvene monografije. Seveda, pogledajte, najprej obe strokovni reviji, tukaj jezik in slovstvo, moram reči, da pod novim vodstvom, to je treba podariti, a veste, odkar je prevzela to, zdaj bo koliko že let, Đurča? Peto. Niže pet. Torej, glavne urednice, kolegica Đurđa Strsoglavec, so se stvari normalizirale, ne? In mi gre res vsa zahvala. Tudi moram reči, da vsi prejšnji poskusi, ne samo, da so bili samo poskusi, ampak potegnila je revijo praktično ven iz vsebinske in pa finančne stiske, iz obojega, ne? Krati. Da je potem revija zaživela na novo. Žal je tako, da takrat nismo posebej izpostavili, samo po tvoji zaslugi, glej, se je revija spet normalno vzpostavila, jezik in slovstvo. Slavistična revija, pa tudi imamo... Lepo prosim, tudi po zaslugi tehnične urednice Olge Tratar, ki jo je lani zamenjala Lidija Razumičnik. Ja, hvala lepa. No, torej, tudi Olga Tratar, celo moram še dodati, no, to si me zdaj spomnila še na eno, torej, kolegica Strsoglavec se je zauzemala mimo grede, da bi se nagradilo tudi Olgo Tratar za njeno tehnično uredništvo, vendar smo potem rekli, da ni bilo dosedanje prakse vsaj pri društvu, da bi tehnične urednike, če tudi so zelo dobri, kakorkoli nagrajevali. Domeni od revij, tudi pri slavistični reviji smo imeli dolgoletne tehnične urednike, pa jih do sedaj nismo. Drugi glavni urednik je kolega Vira Kladnik za slavistično revijo. Slavistična revija ima pač svoj kontinuum, in zdaj bom pa podobna v svojem stilu, ampak resnično, pa dajte me popraviti. Ravno takrat, ko so jo hoteli
rahlo blokirati in inkorporirati z jezika in slovstvo, bi kvalu jezik in slovstvo propadlo. V tistih letih, ki so zelo kontrirali in se protistavljali slavistični reviji, bi v tej hudi vnemi nasprotovanja slavistični reviji kmalu sami propadli. In potem smo se pa spet vzpostavili tako, da je to nadimrovanje jezika in slovstva prevzela Družba Strastogalec. To sem doživljala, pa moram enkrat povedati, da mogoče ve še to. Tako da zaenkrat obe reviji zelo, lahko rečem, da zelo solidno, dobro, bosta še pokomentirala urednika, delujeta. Potem poleg obeh revij imamo še monografije, ki torej slavistična knjižnica, po zaslugi tudi, bom rekla, kolega Matjaža Zaplotnika, ki se je zelo angažiral, predvsem za izdajo zadnjega dela Jožice Jože Pek, razvijanje ključnih zmožnosti književnem pouku v gimnaziji. Torej je išlo to delo in da se vzpostavi Spet smo dobili zavrnjen. Ampak mislim, da, ampak v bistvu gre za to, ne, da po zaslugi kolegov se ta kontinuum, vem, da smo urgirali dvakrat, ne, in da se to, ta kontinuum se skuša nadaljevati normalno, koliko je toliko normalno, ne. Pisali smo, ne, kolega je sestavil dopis za ARRS, in to se pa tam na dolgi rok rešuje, res na dolge roke se to rešuje. Potem imamo tukaj kroniko, tudi v tiskani obliki, a ne? Zaredni del to ureja kolega Matjaž Zaplotnik in imamo zbornik, kot vidite, čeprav tako kot sami kongresi je prešel iz večjih obsegovnih delov, tako kot kongres na enodnevni, je prešel tudi zbornik na enotretinsko tolščo obseg. Potem imamo torej znanstveni sestanki in projekti na kratko. Lani smo imeli, kot veste, tudi torej, normalno enodnevni v mestnem muzeju posvet, takrat so bila pokrajinska društva, natančneje, in pa tudi izpostavili smo status slovenščine v družbi. Potem je bil lani posvet o slovenščini na splošni maturi v decembru, potem je študentska sekcija zelo uspešno izvedla spet karierni dan slovenistov in slavistov. Ravno tako študentska sekcija znanstveno srečanje doktorskih študentov slovenistike in slavistike. Tokrat je bilo to srečanje v Novi Gorici. Moram reči, še enkrat poudarim, da se je zelo se je oživila, no, v zadnjih dveh, treh letih študentska sekcija, ker je seveda zelo pozitivno za naprej. Potem tradicionalni primorski slovenistični dnevi se nadaljujejo. Letu 15 izročilo matičnega in klasičnega krasa ter literarna upodobitev. Stvari grejo tudi tukaj naprej, imajo svoj kontinuum. Potem promocijska dejavnost, mislim, da je tukaj prednjači diskusijski forum Slovit, a ne? Kolega mi je ravno kar napisal, da ima zdaj 1666 klientele. Politična števila 2000. Aha, tako. Ja. Potem ima potem oblikovanje in vzdrževanje spletne strani slavističnega društva. Tukaj gre zahvala za vzdrževanje, ažuriranje spletne strani, res se moram zahvaliti. Vsej pripravljenosti, prostovoljstvu, se razume, kolegi Matjažu Zaplotniku, on vzdržuje to spletno stran.
slavističnega društva, tako da lahko sprotne stvari preberemo, ki se dogajajo. Hvala, Matejaž. Potem imamo tukaj področje vzgoje in izobraževanja kolegica Mojca Šiškovič, Nidorfer Šiškovič. Mojca, ti to predajaš, ne? Jaz sem rekla, da bi po zaključku zdaj petega tekmovanja slovenščina najmanjši jezik rada predala po nekomu sekcijo, mislim, da sem tukaj 6, če ne 7 let, pa 5 let tekmovanja, tako da zdaj nekako čakamo na neko bude. Jaz bi rada, da v bistvu ta sekcija v bistvu nadaljuje z delovanjem, da bi prišel mogoče in to prevzel nekdo z eno vizijo, kaj bi se naprej nadaljevalo, kako in s čim in tako naprej. Zdaj delovna skupina obstaja, ti se delamo to še malo. Je že formirala, ne? V bistvu je že ustaljena. Dost enostavno se da prevzeti, po drugi strani je pa dobro imeti en načrt za naprej. Ja, to že, Mojca. Ti si, se mi zdi, da si omenjala tudi že ime, ampak tukaj seveda boš ti povedala, ko bo čas, ne? To se pravi, nekako naša naloga vseh nas, a veste, je tudi, da malo predvidimo, kdo bi to. Ja. Zdaj imamo notranjega člana ekipe, ki je to pripravljen prevzeti. No, ampak zaenkrat je šel dogovor. Zaenkrat je šel dogovor. Dobro je. Mislim, no, boš ti pač to predala, boš že predala konkretni osebi. Ja, sem odprta za pobude, vsak strani. Hvala za enkrat. Torej, tukaj je zdaj še močno področje, ki raste usporedno tudi z oddelkom za ruski jezik in književnost. Torej, mi gre na sleh, ker v zadnjih 15 letih je oddelek za slovanske jezike in književnost izjemno na račun rusistike se razširil. In temu primerno je tudi aktivnost znotraj slavističnega društva, tega rusističnega odseka, moram reči tudi pretok teh dejavnosti, kar živahen. Vsako leto je tekmovanje v poznavanju, znanju ruščine in poznanju ruske kulture in pa celo rusko bralno značko imajo, ki se lepo, bom rekla, in tudi sicer. Torej, vidi se, da stroka je tudi razširila svoje zmožnosti. Zdaj, predlogi za viden, ki so nekje sprejeti, ampak vam jih samo ažuriram, so tile. Torej, seveda bo tukaj slovenistike v zamejstvu, pa slavistike v zamejstvu, pa tudi potem slovenščina med drugimi slovanskimi jeziki. Tako da tukaj smo s predlogi za viden, poleg tega zamejstva, ki bo seveda absolutno ena od stalnic, če smo v vidmu, ne? Za slovenistiko pa slovenistiko smo še odprti, za kakšne predloge, za viden, za ta dvodnevni, torej potrjen že, torej potrjen kongres v Vidmu leta 17. Toliko zdaj, če želite, lahko imate potem tudi dodatne vprašanja. Zdaj, tukaj imamo nadaljevanje, logično seveda predstavitev tudi o finančnem poslovanju. Mi smo našo računovodkinjo, prosimo vedno tudi za izpis po stroškovnih mestih, za komentarje. Ena stvar je, to je Marjeta Triler, gospa, njeni podatki so znani na spletni strani. Mimo grez bi še to pripomnila, tam na spletni strani je tudi prijavnica, ki jo je kolega tudi ažuriral ustrezno za leto 2016 za članstvo. Torej, vabilo k članstvu je naslov prijavnice za leto 2016 in moram reči, da sem si jo prav iztisnila, jo bom tukaj pred seboj, da so čisto vsi podatki možni, ki jih lahko uporabite za novačenje novega članstva in gledajte, kakorkoli se to sliši ali pa vzame, je to, da dejansko novo članstvo je tista osnovna baza, na kateri društvo lahko, samo to je osnovna baza, hvala, na kateri društvo lahko opravičuje svoj obstoj. Če nimamo članstva v nadaljevanju, potem nimamo kaj.
To se pravi, da seveda pretežni del gre po pokrajinskih društvih, zato prosim, dajte, no, zdaj je to vse dostopno, kot rečeno, je ažurirano na spletnih straneh, prijavnicah, članstvu. Če vam povem svojo izkušnjo, veliko kolegov z inštituta in tudi tukaj je pozabilo, da so bili nekdaj člani in jih je bilo treba enostavno spomniti, v živo in sicer. Tako da ni vse tako, da bi bili a priori proti temu, ne, da so člani, ampak enostavno smo tudi vsi skupaj malo magni, ne, in pozabimo, da smo nekdaj imeli članstvo, potem ga pa za nekaj let enostavno izpustimo. Ne. Mogoče bi se dalo zdaj v teh časih, ko nimamo res veliko članstva, jaz ne vem, ocenjujemo ga na nekaj čez 300, trenutno 350, veste pa, da jih je bilo tudi že 800, 900, tako naprej, ne bi o tem. To se pravi, res je treba to stvar zdaj obnoviti, ampak tako, da bolj povreka tudi v živo, na malo družaben način med kolegi in tako naprej, ker po lastnih izkušnjah lani vem, da sem jim nosila tukaj otrok in so se čudili sami sebi, ne, kako so pozabili na stvari. Zdaj, kar naša, no zakaj sem na to spomnila, ker preskakujem, zdaj se zavedam, torej naša računovodkinja in vse njene podatke vam navaja tudi kolega tam na spletni strani, torej povabilo k članstvu, tako da imate vse možne podatke, kje se to evidentira. No in naša računovodkinja Marjeta Tvile nam pripravlja stanja po stroškovnih mestih. No, in to stanje dobimo zdaj, predstavimo ga ponavadi na upravnem odboru, na seji upravnega odbora, tako da tudi damo vašim predstavnikom. Mislim, da, oprostite, ker gre to za zvezo društev, stanje za zvezo društev, stanje z sekcij, mogoče za pokrajinska društva niti ni tako aktualno, kot je vaše članstvo pokrajinsko, pa vaše stanje, ne, v društvu. Zdaj bi pa prosila torej našega, raje kot blagajnika, bom rekla, tudi najožjega sodelavca oziroma člana ožjega upravnega odbora društva in predvsem zelo aktivnega torej nosilca slovita forma, kolego Mirana Hladnika, da pokomentira list, torej finančno poročilo, ki ga je pripravil za danes. Jaz ne vem, če ste za to, pa nisem vas do zdaj vprašala, bi podrazno vse točke do sedaj predelane tudi pokomentirali. Če ste za to, da gremo vse točke, a ne pa da jih potem podrazno pokomentiramo. Finančno poročilo lahko takoj. Hvala. Kratko se upravičujem, ker sem popoldne manjkal na uvodnem delu, razlog je bilo to, ker sem pripravil finančno poročilo, ker sem nekaj unil. V splošnem se ne smemo pritoževati, ker fakulteti dve črti kaže, da sicer finance nihajo Slovističnega društva Slovenije, ampak trend je nekako rahlo na vzgor. To bi nas lahko zaledalo v kakšno prijazno misel, kako si lahko zdaj pa končno privoščimo. Ja, privošči se lahko tisti program oziroma tiste sekcije, ki same priskrbijo tudi dovolj denarja za svoje funkcioniranje. Najbolj vitalne je že omenila Andreja, revije, znanost, nadaljne industrijske sekcije in tako naprej, deluje v glavnem na račun subvencij in pa projektnih denarjev. To sta temeljna vira in iz teh dveh virov, ta dva vira nam omogoča eksistenco. Že več let nas priskrbi ta dve stroškovni mesti, oziroma dve dejavnosti, to sta delovanje družba pod stroškovnim mestom, ena pa slovistični kongres. Tudi tole, kar imamo zdaj, ta dva na dolgi rok povzročata permanenten minus. Pred kakšnimi tremi leti smo sklenili, kako ta minus sanirati. Načinov je bilo več in so v redu se uveljavili. Eno je bila 5-odstotna režija na vse prilive,
ki prihajajo na slavistično društvo, potem pridobivanje članstva, pridobivanje sponzorjev, pridobivanje olajšav do dohodnine, tam se tudi nekaj nabere. Še posebej pa preprečevanje trošenja takrat, kada denarja ni. Torej, če na enem prošolnem mestu denarja ni, bi morali po kmečki logiki biti jasno, da ne smemo izstavljati, podpisovati računov. No, vsi ti sanacijski ukrepi so pripeljali do tega, da je minus na stroškovnem mestu 1 in 4 padel. Mi imamo zmeraj manj dolga in ta trend razveseljujoč. In to bi nas lahko zapeljalo v kakšno pogumnejše premišljevanje. Če ne bi obstajala še dva druga kazalca, ena je rubrika v računovodskem poročilu, ki kaže stanje prilivov pa odlivov. Skozi leta se da tudi to niha. Leta 2013 pa 2014 smo imeli močen presežek prilivov nad odlivi. Zdaj smo pa spet v minusu. Torej, trošimo 8-10 tisoč več, kot nam na račun pride. Ker je količina denarja tako ob koncu leta tam okrog 40-50 tisoč evrov, mislim, da pošljivamo mezno vlogo ali samo tekoči račun, to je relativno precej denarja, si lahko to nihanje sedaj privoščimo. Ni pa dobro, če tak minus, tak presežek trošenja nad prilivi vzdržujemo. To je en zaskrbljujoč podatek, drug zaskrbljujoč podatek pa je, da se uporabil ministrski izraz varčevalni ukrepi nekako izgubili izmed prednostnih ravnanj pri našem odnosu do teh finančnih zadev. Leta 2014 smo še na ta način, zapravo s temi varčevalnimi ukrepi, zmanjšali minus na 8 tisoč od prejšnjega precej višjega. Leta 2014 je bil ta prihranek samo še 3 tisoč, lansko leto 1600, letos pa 200 evrov. To pomeni, da naša vnema, ta permanentni minus na tednih stroškovnih mestih, splahnela. In mene je to poleti, ki so bili po polletnem finančnem poročilu te številke še nekoliko bolj grozne, zaskrbilo do te mere, da sem ministrski predsednici slavističnega društva ponudil svoj odstop, ki ga ni sprejela, ampak je rekla, da bomo to razrešili na kongresu. To je zdaj. Pa da jaz opozarjam ob tej priložnosti na tiste vedre plati našega finančnega poslovanja. Še bolj kot to, pa mislim, da je moja naloga upozoriti na tiste kazalce, ki kažejo lahko tudi v slabo smer. Ker sam nimam moči, niti znanja, niti volje, da bi te zadeve bolj radikalno posegel. Nočem pa nositi odgovornost za tako morebitno finančno slabo stanje v prihodnje. Pozivam, ne preizrekam samo kritiko, potem kritiko našega kompletnega ravnanja na teh stroškovnih mestih in pa pozivam nadzorni odbor, da nekaj v zvezi s tem ukrene. Ker na ta način preprosto eno leto si lahko privoščimo, očitno tudi dve leti, vzdržno pa to zanemarjanje tega minusa preprosto ni. Po kmečko, če denarja ni za kongres, to pomeni zelo konkretno, da če kotizacije ni, če članarine ni in tako naprej, da bomo na tih kongresih pa skromnejši. Ali pa pridobimo sponzorje, ali pridobimo kakšne projekte denarja, ampak dokler tega ni, se bomo morali obnašati pač v skladu z denarji, ki sem stroškovne mestne razporabo. Jaz bi pa rekel, prosko tudi ostali, glede na to, da smo zdaj, recimo za leto 2015 govorili, imeli res
zelo skromne možnosti in nismo uporabljali za kongres. Nismo uporabljali letos še toliko manj. Vse to, kar je najetega, tukaj je zastojsko. To se pravi vključno s prostori, to morate razumeti. Po tvojem mnenju, tukaj jaz vidim, da nimamo seveda novega članstva, to je ena stvar, ne? Ker članstvo je baza tega. Ne? Tako da lahko razrešimo, v čem je problem. Torej, članstvo je vsekakor ena baza. Potem druga stvar pa je, jaz gledam tukaj, imam namenoma 1.1.14, 1.1.15, 1.1.16. Torej, stanje. Ne? Ne glede na to, zdaj, kako si razlagaš ta stanja na stroškovnem mestu 1? Jaz sem združeval stroškovno mesto 1+4, ker pravzaprav iz tega se kongres napadlja. To je treba se šteti, ker so se tam pretakali sredstva. A ja, sadistični kongres. To je to, ja. Ker pravzaprav upravljamo zbor organizirati sredstva kongresa. V bistvu sadistični kongres miruje, ne, za enkrat. Se tam ni bilo več kaj. Vse do leto neče dogaja. Vse se neče dogaja. Ampak zdaj, če bi nam stroškovno mesto 1, kjer ne bi se dogajalo. Mi smo zdaj, poglejte, to morate vedeti, ne, že 2 leti na minimumu. Kar se tiče sredstev, v bistvu tega, da dejansko, kar se da, dobimo za stoj, to lahko vam povem, in da kakšnih hudih odlivov ni pa, veste kaj, ni prilivov, ne? Prilivov ni bilo čisto nobeno. In plus tega, da je čas... Ja, ti prilivov so Mi ni z ničemer, da ne operiramo, nobeno se, jaz osebno in mi si ne izplačujemo bližnji sredstev. Torej, kaj je to vzrok? Iščimo vzrok. Članstva nimamo, prilivov ni. Kaj je vzrok? Prilivov ni, štartali smo zelo velikim minusom. Kdaj smo štartali z zelo velikim minusom? Katerega leta? Vse je pokazal na... Ja, leta 13 smo sanirali največji minus na način, da smo iz vezane vloge, ki je bila takrat, da se skrisali polovico vsote, da je stroškovno mesto 1. To je bila taka notranji priliv. To pomeni, da so se vsi, ki so daj šparali pri statističnem društvu, odpovedali tistemu denarju, z katerega bi lahko uživali statistični penzion. Zdaj tega denarja hvala 5000 in če naredimo še na tako potezajo, potem bomo pa začeli postegati v živo. Hočem reči, da mi si lahko privoščimo v tem trenutku razno pretakanje, ampak to preprosto, to ne gre. To tako nekaj bi morali odmeriti. Pretakanja si nič ne moremo privoščiti. Sploh ne bi smeli do tega biti, ampak do tega pretakanje bilo, tako da bi bil ta minus, minus 13000. Samo malo, da povemo še do konca. To se pravi, zdaj smo začeli z letom 13. Jaz imam tukaj leto 14, stroškovno mesto 1, minus 10.892, ja? Potem pa minus 8.000, to se pravi, to je zdaj za leto 14. Ja, no sej, to je začetek leta, govorim, prvi pa 14. Potem imamo 15, imam naprej. Imam za 15, je bilo minus 7700. Ja. Andreja, lej tale, tale krimodijo, ki lepo kaže, kako pada to. Ja, in potem, torej, in potem gre leto 12.9.16 minus stanje na stroškovnem mestu je nagor, minus 3000. Gre za to, pogledajte, da dejansko te redukcije se poznajo, ne da se ne, ampak te redukcije vodijo v izničenje delovanja. Zato gre. In moramo biti se tukaj najasne, ne da kdo komu krade, ali odzema. Ker v bistvu družba živijo, vsi živimo na pozitivni nični, se temu reče, ali kar nični. Društva niso profitne organizacije, to nam je vsem jasno. Ne pridelujemo nič. Ampak gre pa za to, poslušajte, da dejansko s tem, ko mi skušamo minus zniževati od leta 13 naprej, si reduciramo dejavnost na najbolj vitalnejšem delu. In kaj je najvitalnejši del? To je slavistični kongres. Za nas je bil najvitalnejši dogodek leta, 3-dnevni slavistični kongres, ki ga mimo grede nimamo že od leta 13 naprej. Leta 14 smo imeli, 14 je bil, ni bil 3-dnevni, je bil 6. Ja, seveda. Za 80 let.
Vse to bo 14 leta, 80 letnica. Enodnevni. Jaz sem organizirala oziroma štiri ja. Kongrese. Ne? Ja. In zadnji je bila 80 letnica, 14, takrat je bil živel zaradi šparanja enodnevni. No, se to govorim, da leta 14 smo prišli že na enodnevni 14 in se je malo znižalo na začetku. Smo leta 15 tudi bili enodnevni, še zmanjšo, bom rekel, provizijo. In zdaj smo letos, verjeli, da imam tukaj tudi, torej smo znižali tako, da vsi ti prostori najeti, praktično naš glavni sponzor letos, vsega dogodka enodnevnega je Filozofska fakulteta. Zelo obetavno to pomeni, da bo v koncu leta tale tribulja, torej tukaj imamo zdobo, ne vem, če se bo, ampak ne se to pogled, da ne plačamo letos ničesar, kar se prostorov tiče, ničesar drugega. Ampak strinjam se pa s tem, da gremo v stalno, že tretje leto, v stalno redukcijo dogodkov. No, no, ni se samo s financami povezano, dogodki, da ne so lepko tega, kar tako. Ja, ne, če se malo, gremo na denar nazaj. Torej, gremo v tri letno redukcijo, resno govorim, in hvala za to istočnico. In zdaj je ta redukcija dosegla, bom rekla, že kar malo dno, no, v tem smislu, če dovolite, da imamo res minimum od minimuma, v tem smislu, da kot vidite, tudi skušamo skrčiti določene dogodke, to je občutno, že tretje leto, zdaj pa treba resno razmisliti naprej. Zdaj drugo leto se bomo tako rekoč, grdo rečeno, ampak po slovensko, zelo šlepali na zamejce, ampak ne gre za to. Enostavno bomo skušali zamejci skupaj ustvariti en dogodek, ki nas spet naj ne bi ne vem koliko ali pa čim manj stal. A ne? To je videm. In veliko bo prišlo stroškov bivanja v celoti, bivanje na posadu družbe. Ali pa na šole, če bodo voljne plačati svojih udeležencev. Recimo, videm bo to, a ne? Zato bo lahko dvodo trodnevni. Ampak kje je zdaj osnova vsega? Osnova vsega je še enkrat ponovim, ne bo še tako idealistično. Če je to stanovsko društvo in če želimo, da obstane, smo zdaj na najnižji točki, da se pogovarjamo o tem, če smo pripravljeni pridobivati članstvo nazaj. Zdaj smo res na najnižji točki. Zdaj je konec vsakega filozofiranja. Druga stvar je pa tako. Z leta v leto, tudi sponzorstvo in tega ni govora. Vemo sami, da mecenov ni in da če mecen mora v družbi plačati davek na to, da je nekomu nekaj podaril, prosite, ne bo podaril, ne? To pomeni, da je treba delati na moralno paro, ne? Kar pomeni to drugačno strategijo za pridobivanje naročništva, ne v smislu tega, kaj pa jaz dobim za tiste denarje, ki jih vložim. Če se tako vprašamo, potem ne bomo kam prišli. Tako kot piše na pokopališču v Washingtonu, na Arlingtonu, ne vprašaj, kaj društvo lahko stori za te, lahko vprašaj, kaj ti lahko storiš za društvo. Res moram reči, da bi meni po veselje stvari početi za društvo in da mi poročam to, kot recept za vsečno strokovno srečo. Ne gledati se, če bomo na finance, ampak to pa ne pomeni, da moramo zdaj finance zanimati. Finančno se moramo zdržno obnašati, kaj bomo pač finančno obnašati. Lahko predlagam, da ti tole, kar si pravkar povedal, poveš najprej na sejo debelka. Ne, ampak, ne, če dovolite. Kaj je tako plačačno darino? No, jaz mislim takole, pogledajte, da mi smo leta, naj vas spomnim na dva dopisa. Jaz sem enega ažurirala kolegi, pa mi je potem odgovoril, da pač ne moramo na to noto, ampak na drugo ne moramo. Gre za to, da oktobra 14 smo po dogovoru, po tistem kongresu, jubilejnem, vam preposlali, če se spomnite, da dopisa. Eden je šel na pokrajinska društva, da naj vendarle redno z davčno upravo komunicirajo, pa na iPlus naj oddajo podatke redno in tako naprej, ker so to zavezani kot pokrajinska društva. Drug dopis je bil pa naslovljen in jo imam še zdaj spravljena, bi bil aktualna oba še danes, je bil pa naslovljen na šole, torej na ravnatelje osnovnih in srednjih šol,
naj vendarle omogočijo po enega predstavnika, če ne morejo pač več, če ne zmore po enega, da se udeleži vsakoletnega slavističnega zborovanja. In s tem bi šola po svoje, posredno, če hočete, tudi financirala v tem, da bi vam plačala tisto udeležbo in tako naprej. In, da bi, in potem kaj smo še nasledili? Zaradi periodike. Neznosno je to, poslušajte, še enkrat vam to ponavljam, da se šole zgovarjajo zaradi njihovih finančnih stanj, da ne morejo se naročiti na en izvod slavistične religije, pa na en izvod jezika in slovstva. Imajo pa vsi po pet, šest profesorjev slovenskega jezika, najmanjši kolektiv na šoli. In ne more imeti tega izvoda jezika in slovstva in slavistične religije. In vidite, tukaj se stvar začne. Ne? In meni je žal, jaz lahko rečem, da je pač društva ne prosperirajo, a lahko prosperirajo. Samo potem, veste, tista Gregorčičeva, ne? Ne samo kar veleva ti stana, ampak kar more, kar zmore, bi rekla, je možno. Torej, moramo iti preko tega, ne? Moramo iti, kaj sploh še zmoremo lahko narediti? Jaz vem, da zdaj nas mogoče na napačne se obračamo, ne? Ampak bi morala širše. Ampak gledajte, predlagajte mi, bomo še enkrat šli z dopisom, rahlo ažurirani, prek predsednikov boste pripošiljali svojim ravnateljem, jaz sem pripravljala to še enkrat narediti. Mogoče se je pa kakšen spreobrnil vmes od leta 14, kar dvomi. Ampak da jih še enkrat, pogledajte, dopis je bil narejen tako, da res dobesedno, da bi želeli, da enega predstavnika, ki bi jim redno poročal, pazite, zbornici bi redno poročal ob njihovih esejah, a ne, zbornični, kaj se novega dogaja na področju slovenskega jezika. Kratko poročilo. In tisti predstavnik bi bil udeleženec na zborovanju. To je zdaj, ponavljam se, tisti dopis. In v tem dopisu je bilo tudi, da naj vendar premislijo o enem izvodu jezika in slovstva in o enem izvodu slavistične revije. In v tem dopisu je bil pol na koncu kratka predstavitev, ker smo imeli ravno 80-letnico, 14, ne, je bila kratka predstavitev, kaj pravzaprav predstavlja slavistično društvo, ker predvidevamo, da so ravnatelji, oprostite, sarkazmu, sami ekonomisti in ne poznajo slavističnega društva. In smo naredili kratek odstavek, kjer smo predstavili historijat na kratko odstavku delovanje slavističnega društva. Vse to je vseboval, če se spomnite nekateri se, ta dopis. Kratek, ker vem, da ne sme biti dolg. Bil je dolg stran pa eno tretjino, niti ne stran pa pol. Glejte, še enkrat, če dovolite, bi vam jaz to preposlala in v mojem imenu, ne v svojem, prepošljite svojim področnim, pokrajinskim ravnateljem. V mojem imenu. Jaz sem vam tam podpis tudi vse, tako da potem bomo pa videli. Bomo poskusili še en odziv. Andreja, dokler pa članstvo čudežno ne narasta, ne, tak tog časa pa ne podpisujemo računov, če nas stroškovne mesto načnije. To bi bila pa... Katere račune misliš? Karkoli, kar bi povzročilo minus na posamezne stroškovne mesto. Ne, ampak samo malo. Zdaj ne moramo na pamet govoriti, ne, o teh računih. Jaz računov, razen za obe revi... Odlidi ne smejo biti večji od kredivo. Ja, ampak jaz podpisujem račune od subvencioniranih, no se to pa je zdaj druga stvar. No, jaz računam drugi stvar. Samo kongres. Ja, je še kaj še drug račun, da nič. A lahko jaz mi nižamo minus. Nekaj povem pa nekaj predlažem. Ko smo govorili pač o tem, kako smo štartali s tega, mislim, 10.000, 13.000 evrov, to so ogromni minusi. Ne? Ko smo to približno uspeli pokriti, če smo sploh prišli na nulo, smo mi štartali z nule, s tem, da vsako leto isto ponavljamo. Mi plačujemo 465 evrov računovodskih stroškov na mesec, samo zato, da obstajamo, tudi če nič ne naredimo. Razumite? Sam Petra, kdaj smo mi z nule spet štartali? Ko smo sanirali ta minus. Nismo z nule. Prilivov ni bilo. Prilivov ni bilo, ampak nismo, stroškovno mesto je v minusu stali. Ne, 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 ne
dobili smo se mi zdi v tistih letih okrog 2000 evrov iz članarin, če se jaz prav spomnim. To je pač približno manj kot 100 plačenih članarin. Od teh 300 tih članov, ki jih imamo na papirju. In kot je rekel Miran, dokaj to članstvo čudežno ne naraste. Ne? Kongres se po moje da približno, oziroma ga celo zadnja leta uspemo pokriti iz kotizacije. Oziroma bi pač smo se toliko že naučili, da bi mogli nekako bolj predvideti konkretno stroške in to uravnati z višino kotizacije. Mislim, da smo pri kotizacijah mogoče še zmeri malo preskromni. Čeprav pač vsi udeleženci verjetno mislite, ker sem obratno. Yeah. Ampak tretji in največji problem po moje tukaj je zbornik. Zbornik je naš največji strošek pri kongresu. Vse ostalo lahko zreduciramo in smo zreducirali res na minimum in tudi lahko pokrijemo s kotizacijami zbornika, pa ne. Za zbornik ne dobimo nobenih sredstev, tisk nam stane tisoč, ali več. Nekaj tisoč. No, jaz tukaj lahko, gledajte, tu je zbor. Jaz ne podpisujem samo tisk. Dejansko ni česar, dejansko, že tri leta ni česar, razen tisto, kar se dotika ljudi. In kar se dotika rusistične sekcije, ki mi jo mimo grede vedno predstavijo, ker povedo, ker društvo Slovenija Rusija ima neke svoje prilive in imajo svoj denar, ki je vedno pozitiven. Drugega ne podpisuje. Potem si lahko predstavljate, samo malo, potem si lahko predstavljate, da na stroškovnem mestu ena delamo vsaj tri leta, zato je stoji. Ampak ne moremo iti v nulo, zakaj? Ker dokler bo še obstajal ta kongres in dokler bo še, če tudi ta zborniček, kot je ta, bomo pač potrebovali za nekaj denarja. Na vseh pet je že dala za zbornik, da bo elektronski obliki, ikebana bomo vzeli v pisarni gor. Ne, ikebana ni še na stroške. Ne, ikebana bo, samo ne bo na stroške slavističnega kongresa. Vodo bomo šli na stranišče in skupno. Zdi se mi, da je primerno mesto, prostite, zdi se mi, da je primerno mesto, da ne delamo tukaj z občnega zbora proslave, ki ni nobene potrebe, ampak da se tako pogovarjamo kot se. Ne? Ker to so realne stvari in niso odlučili, mimo glede. To so stvari, ki se vlečejo, no pa dajmo recimo vsaj od leta 13 v različnih stopnjah. Tu je naloga. Prosim, ja, prosim. Jaz mislim, da to je metanje pesek v oči, da se bo iz šol kaj dobilo. Zato, ker šole delajo v minusu. Ker en primer, nismo mogli šolska knjižnica v zadnjih petih letih odpovedati praktično vse. Jaz ne dobim denarja za svojo strokovno literaturo in imam težave recimo za knjige za Cankarjevo tekmovanje. Za 100 učencev dobim eno knjigo na Alpe socialistični kolarni. A to knjige? Takšno je stanje, da vam bo jasno. Slavistične revije in ostalih ni. Ker to bere samo učitelj, si lahko vre knjižnico sposobno. Mestno, ali pa... Ja, mestno, ja. Ne šolsko. Strokovne literature praktično v šolah ni. Že nekaj let. Ja. Tako, in ravnatelji ne bodo oziroma nas pošiljali. Nam ravnatelj, jaz za nekaj let nisem bil, zdaj ga preprostega razloga, ker ravnatelj ne dovolji. Ker mora pač pripraviti izobraževanje, ima na voljo ta denar, boljše je, da pride predavatelj na šolo, naredi za cel kolektiv, nima potnih stroškov, vse naenkrat. Pa če je zanimivo ali pa ni zanimivo. Glejte, mislim takole. Takšno je stanje. Hvala. Drugo je pa še učbeniški sklad. Naša potreba oziroma kar so nam dovolili je menjavo za določene razrede, ne za vse predmete. Nas je prišlo, smo mala šola, 270 otrok, nas je prišlo okoli 10 tisoč. Odobili so nam 4500, ki pa še nismo dobili. Ja, hvala.
Je, da... Ampak veste kaj, kolega, ravno na to noto igrajo vsi ti, bom rekla, vodilni, ne bom rekla, na različnih inštancah, vedo, vi jih zdaj, v tem, ko govorite dejansko stanje, na nek način krati tudi opravičite. Ne enako razumete, ne da ste vi na njihovi strani, ampak oni računajo s tem, da se bomo mi vsemu temu avtomatično že vnaprej pogorili. Sprijaznimo se s tem, da ni in ni. In ni nikjer in ni nikoli za nas. To, kar nikoli. Ste pošiljali te podpise, ja, ja. Jaz nisem dobil od ravnatelja dalje. To je tam ostalo. Dejansko so ravnatelji neodvisni. Jaz sem letos predstavljena pred našim projektom predstavitev slovističnega društva Kolenske Bele Krajine, poslala po vseh šolah, naslovila na ravnatelje, dopis s predstavitvijo društva in našega programa, vendar nisem dobila niti od enega ravnatelja z Kolenske Bele Krajine nobenega odgovora. Kaj še ne? Tukaj so uvedli glavarine v šolski sistem. Glavarine? Glavarine. Torej, ni več koliko se je prej plačevalo, ampak se plačuje, koliko ima šola dijakov in na dijaka daje toliko dolje denarja. In ker se ne zaposlujejo mladi učitelji, mi ste rešili, smo zelo dragi, gre večino denarja za ogrevanje, materialne stroške in zdače profesorjev. In to je dejstvo, žal, ampak tako je. In tudi zato ni novih članov slovističnega društva, ki čisto preprosto že toliko in toliko let nikoga ne zaposlijo. Zato mi, starejši učitelji, delamo na dveh, treh šole, zapolnjujemo luknje, ampak mladih res ne zaposlujejo. In če nimajo dela, če ni... Da niso uživirali, jasno. Nih ne moramo članiti. Ja. Nije res smo v nekem začaranem krogu, ne da bi kdorkoli koga. Ja, razumem. Ne? Ampak resno ta sistem financiranja je resno ogrozil sistem šolstva in posledično vsega tega, s čimer je bilo šolstvo povezano. Torej in splošnega izobraževanja in možnosti učbenika. Jaz leta in leta učim pripravljam maturo, sam si kupiš romanje Menda, nikče ti ga ne da, niti knjigarni ti ga več ne da, ker ne more, ker hoče čim več prodati. Mislim, tako pač je. Ne, da bi hodil koga branil, ampak zelo branim, da to je neka radnost. Vsem, ker ste se odvajali, ker to je pač dejansko stanje, samo pogledajte. Jaz vam takole lahko vidim, da ne bomo govorili zdaj res na pamet glede stroškovnega mesta ena. Mi ga lahko, ja izvolite, Marijo. Ja? Ne, Škoroška. Škoroška. Jaz bi samo eno izkušnjo povedala, decembra sem prevzela slovistično društvo Koroška in sem pa želela pridobiti nove člane. Ne? Zdaj, kako bi se tega lotila, sem doma razmišljala, napisala še eno takšno motivacijsko pismo, da je treba oživiti kolektivni duh in spodbujati druženje izven šolskih prostorov. In potem sem štartala pod to idejo, da bi vse dobila, kdo uči slovenščino na šolah na Koroškem. Izdelala tisto tabelo, stajnice so potem to pošiljali, ona je celo klicala na vsako šolo, prvi problem je slavista, sploh ne dobiš na telefon. Iluzija. Drugi problem, iz ene šole so mi celo nazaj sporočili, da teh podatkov pač ne želijo dati. Želela sem zgolj elektronske naslove, da bi ne želijo dati. Ona prepošlja, da sem bila z odprtimi očmi tam pred ekranom, ki nisem vedela, kaj meni te profesorici slovenščine nazaj napiše. Želela sem pa zgolj obveščati o aktualni problematiki in o dogodkih. Tako da zdaj z nekaterih šol sem dobila te kontakte in potem pač, ko imamo kakšen dogodek, dejansko obvestim vse člane, ne člane, ko se znam dol, članarim pa dejansko ni, ker če vam povem zdaj osebno izkušnjo, ker sem zaposlena v nekem šolskem sistemu, pri nas na Koroškem ne kot profesor, ampak kot nekaj drugega, pridejo profesori zgolj gledati na tisto uro, koliko morajo biti tam, potem pa odpaketali domov. Kolegice, oprostite, dajte se predstaviti, ki ste vabili. Anja Penko mi je. Ja, hvala. Dajte, izvolite. Tukaj bi skočil, zakaj nočejo ravnatelji dati teh podatkov. Ne ravnatelji. Zato, ker naš sistem dovoljuje trenutno še, da učitelj poučuje na osnovnih šolah 40% tudi predmeta, za katerega ni usposobljen. In Slovenije kar nekaj, trenutno
mlajšo do 40, zdaj 30, drugo leto naj bi bilo še manj. V Sloveniji je kar nekaj šol, kjer se poučuje slovenščina ali kateri drug predmet z profili, ki temu ne ustrezajo. Hvala. Zvolite. Mogoče samo to, što Slovenija, Rusija, Britanija imenovala, ta sekcija tudi združuje in tam je načinila formula skladovna pavčka, jaz sem članica upravnega odbora tega društva, ne? Ja, kjer sem zelo dobro poznam, je več kot 1200 članov, tega društva, po drugi strani je to sklad, ki, v katerega gospodarstvo daje denar za promocijo ruščine, ne? Ampak tu je lepo vprašanje, kam se... Veste kaj, to je... Ja, gledajte, kolegica, se oprostite, da ne bomo zašli. To je, jaz poznam malo Rusijo, ker sem tudi rusistka, ampak gre za to, da to je čist drug svet, kar se tega reče. Tukaj so naveze in interesi, kot veva dobro, drugačni. In dejansko tukaj zaenkrat ni uvir. Ampak veste, kaj jaz zdaj predlagam? Da se vrnemo k temu, kaj narediti, ker zdaj resnično pogledajte, mi smo reducirali razen zbornika, kot je kolegica zdaj poveja, ker je to, nimamo več, mislim, fujših redukcij ne moremo delati, kot smo jih delali od leta 15, pa zdaj je 16, ko je že vse zastojen tukaj, resnično. Samo še damo, kaj, če od kolegov damo, to vam popravec povem, vzamemo več nekjer, ne, to vam tukaj govorim, kot govorim, lahko smo sam še sebi sponzori neki za dogodek, zdaj pa takole, dajmo mi čisto konkretno, ker smo tukaj redko kdaj zbrali v takem sestavu, pa čim hitreje tudi, nekaj predlogov za leto 17. Čisto konkretno, leto 17 je planiran dvodnevni kongres v Vidmu. Mi moramo kolegoma, Mariji Vidovec in Robertu Dapitu, ki sta mimo glede zelo vneta tudi zato, da propagirata slovenistiko in slovistiko v zamestvu, moramo predstaviti apsolutno tudi to, da smo zdaj na tem, da moramo to stroškovno mesto, če ne bo drugače, enostavno, mislim, nadaljne aktivnosti, ali ne vem kako, ne vem, ugasem, ali ne vem kako. Čeprav to zdaj ni tisto, s čimer bi se lahko kompenziralo, se razume, ampak ne vem, če vsaka aktivnost, kakorkoli, tudi če vanjo vlagamo vratno člani, prinaša še vedno minus, kot ugotavlja kolega, moramo pač nekaj narediti. Zdaj pa konkretne predloge, ampak ne ideje, čakajte se malo, ne take ideje utopistične, ki jih potem bodo ali pa ne bodo, ampak konkretne predloge za leto 17. Kaj lahko kolegova predlagamo? Na kakšen način bi se to speljalo? Zelo, zelo poskušamo natančno predvideti stroške in pač določimo tako kotizacijo, ki bo te stroške kongresa dobila. Kaj to pomeni predvideti, da bo kotizacija toliko višja? Da, pogledamo, koliko nastane večerja, koliko nastane, ne vem, prostori, koliko so materijalni stroški. Prosti, Petra, a nisi to deloma predvidela že zdaj, oziroma smo šli celo, ja kolegom povem, da smo šli celo... Vem, samo hočem reči, sprašuješ konkretno za... Ja, ampak kaj je letos? A si letos spremljala? Sprašuješ konkretno za leto 2017, ker bo nekaj čisto drugega. Bomo v drugi državi, bo spet dvodnevni ali trodnevni kongres. Za leto smo lahko predvideli, ja, seveda, a ne? A smo prešli te stroške, smo šli preko zmožnosti, odgovori kolegu tukaj. Jaz mislim, da ne, ampak je odvisno seveda tudi od števila prijavljenih. Ne, čakaj, a smo s temi stroški, ki smo naročili, šli preko pristopnine oziroma kotizacije? Ne, mislim, da smo v plusu dejansko. Smo v plusu. Treba je predvideti, ampak pri tem je treba predvideti, lahko se zgodi, da se prijavi 10 ljudi na naslednji kongres, pa ga ne bomo pokrili, a ne? No, ampak jaz govorim konkretno za tega zdaj. Mi smo tukaj maksimalno... Jaz govorim, jaz odgovarjam na vprašanje, ki je bilo, kaj se... Ne, da se ne izogibamo današnjega stanja. Mi smo z današnjimi pristopnirami tako nekoč prej v plusu, si reka, kot v minusu. Ja, ampak samo za ta del, brez zbornika. Mislim, ampak to je plan denarja od kotizacije še ni, to bo čez en mesec, pa eni ne bodo plačali, pa tako naprej. Ne, plačali bojo, ampak problem
problem, januarja, problem je mogoče. V tem, da je treba gledati na stroške celotnega kongresa širše. Tukaj zadnji so računovodski stroški in tukaj je, če še enkrat govorim, problem zbornik, ki nastane dobrih 1000 evrov samo tisk. In tega mi ne moramo pokriti s kotizacij. Mi lahko pokrijemo iz kotizacij tisto, kar mi dejansko pojeste. A ne? Tako da moj drugi konkretni predlog je, ukinemo zbornik, imamo samo spletno različico, to se pogovarjamo že 4-5 let in mislim, da je končno čas, da se pogovimo in to naredimo. Ja, to moramo sprejeti tukaj. Ker drugače, mislim, ni problem, bo bolj veljalo, če bi, ja, to se pravi, pristopnina ali kotizacija bi morala biti pač ustrezna, ne, za leto 17 leta, ne. To se pravi, to ampak to nam ne reši problema tiska, razen da za to povišamo kotizacijo. Ne, čakaj, pristopnina in potem druga točka, zbornik. Druga točka je zbornik, ki naj bi išel samo v digitalni obliki. Jaz sem proti. Ja, ja ne, ampak mi, ne, Joža, lahko, ne, samo nekaj. Par stvari moramo zdaj sprejeti. Ja, lahko nekaj predlagam. V redu, za letos je pripravljen za velik zbornik. Cena zvedi pa je malo previsoka. Zakaj? 150 izvodov zbornika, na manj kot 100 stranih, pa 1000 evrov, to je absolutno previsoka cena. Čak, li gledam tukaj. Svoj stan, zbornik sicer ne standard, ima nekje 150 strani, ja, in 200 izvodov. In smo dali 740 evrov iz te tiskarji. Isti tiskarji, samo drug način tiskarji, cenejši. In zakaj ne bi izbrali eno malce bolj ceneno varianto, pa še vedno lepo. Na papirju je pa zbornik le na papirju. Ne? Jaz sem tudi za digitalni tisk, ampak mislim... Ja, sam počakajte još, jaz ostanem tam zdaj. Ista je tiskarna, to so biobori. Bori, tako. Ja, kaj so bio? Biografika bo. To je ista tiskarna, mi smo dali letos, koliko, Matjaž? Li gledam. Ja. Vi ste dali to, to bomo zdaj pač to. Ampak to je drugačen tisk. Ampak jaz bi vse eno, poglejte, glede na to, da moramo sprejeti malo bolj radikalne naprej, ker mislim, to je nevzdržno, da si, a veste, mi tukaj nekaj pripisujemo, kar preprosto ni res. Da nekdo, ne vem, gremo na, minus nečim, namirno, ne, pardon, jaz ne gremo 450 nečim. Je. Ja, jaz imam v glavi tiste, ki je bil še obsežen, ki je bil še 150 stranski podvist. 450. 450, tako, a ne? No, tako. To se pravi, kakšen strošek je naš zdaj, Matjaž? Ja, 450, brez ja, najnega dela, uvitka. Ja. Mape so pa 150. Glejte, potem lahko gremo samo v digitalno obliko zbornika, drugo leto. Predlagamo to kolegom, v Vidmu, pa potem, če ona dva želita, glejte, se oni so soorganizatorji v Vidmu, lahko naredijo tudi za svoje potrebe, ne vem, za mestke tukaj tiskani obliki, če dodajo. Gremo samo drugo leto. Ja, tu so zdaj tane konkretne sprejete. A veste, prosim, Vojca. Mislim, mogoče bi moral tam začeti pri programu kongresa. Ker tukaj, v bistvu, pač ljudje, ki se bodo množično udeležili, so dejansko učitelji na šola. Če že, potem pravno ne bodo drugega ne mogo pričakovati, bo ta čokolizacija. Mojca, kako ti misliš pri programu? Da je, če bodo programo odvisno, ali bojo šole in vsi tiste, ki imajo denar, upravljajo plače. Na enih šolah se vedno najde denar, na enih se nikoli ne najde. Samo za veš kaj, mi se zdaj vrtimo. Od tega, kako program, kongres zamišljen, je vse odvisno. Ali bodo učitelji, če so učitelji nastavljeni s kongresom, našli en dan zase programa, tako kako jim ustreza. Se pravi, da je treba jih vprašati, Vojca, a doliš, samo malo, res so prosti. Ampak mi smo tukaj te recepture že toliko izčrpali, poglej, Boža že reagira na to. Poglej, na to noto, če kolega je odreagiral, enostavno ne spuščajo kolegov. Ne spuščajo iz delovnega, tega njihovega procesa, ali kako je. Niti ne gre naprej do aktiva servisa, to so ti povedali. Mailu čim tam. Ja, se, to je zdaj problem, Vojca. To je zdaj
problem, ki ga, gled, mislim, zdaj tukaj staviti na atraktivne osebine, lepo vas prosim, nekajmo s temi atraktivnimi osebinami. Mi smo lani razpisali ne vem koliko delavnic. Poglej, Boža je bila motivator tistih delavnic, kolegi so se mi javili. Na upravnem odboru si dobila spisek delavnic, predlaganje. So dali kolegi po svojih šolah, ko sem jih razdelila na upravnem odboru, ni bilo odziva na delavnice. Kakšne aktivnosti, da se še izmišljujemo, bilo je pa delavnic, koliko hočeš, od različnih, kaj sem zbirk predstavitve, do ne vem, zgodovine jezika, do literature, skratka, bilo je delavnic, koliko želiš. Zdaj moramo mi enostavno iti v te stvari, začeli smo v 12. Ne smemo se odzvajati. Če ni, če ne pustijo ljudi iz šol, potem jih ne pustijo. Isti dan. Potrditi članice. Jaz imam en predlog, ki bi se lotil lahko, ker jaz vprašam. Ja, prosim. Ki bi se lotil zadeve rešiti zbog zunaj. Zgleda, da smo mi sami, da ne zmoremo tega rešiti, finančnega problema. Jaz bi bila toliko predrzna in toliko, bi rekla, utopična, da bi se z nekim kratkim dopisom obrnila na 100 najbogatejših Slovencev in bi prosila od njih vsakega po 100 evrov. Prvič, to bi. Pa če jih pet odgovori, je pet. Hkrati bi obljubila objavo lestvice, kdo je sponzor slavističnega društva. Javno. V časopisu. Ta pa dela tudi to pa to. Potem je pijanja. Zakaj je? Oni zadevajo vse sorte nemogoče stvari. Drugo pa je, jaz mi te dobrodelne klube, Lions pa ne vem kaj, kar se kopljajo v denarju, nagovorila, da je to društvo nacionalnega pomena. In vprašala, če so že prave. Vse štimo v isti državi, koliko odgovorimo o nacionalne povede. Ja, ampak gledajte, prejimimo nazaj na leto 17, sem toliko, da se zmenimo, predlagamo samo digitalno obliko zbornika. Treba je kaj podbiti, da nam delo. Jo predlagamo. Ne, da potrebiti mi to. Dobro je samo za to obliko, da je dvigne roko. Kdo je proti tej obliki samodinari? Če bo denar za tiskanje, da je nida, pa nam moraš biti. Kdo pa dao? Kdo? Ni podni, poslušajte še, izkoriščam ta občinu. Za holografsko obliko sem se denar preskripite. Ja, povedite, zvedeli smo, da je to strošek, kakršen kol je, je strošek, kaj? Lahko nagovorimo koga, ki se ukvarja s tiskom, sponzorirajte nam. Letala okolj po vseh narekačnih podjetij za slavistično družbo, da smo dna tudi, pa še v skupščini edinkrat sem bila, drugače se spolitko nisem ukvarjala, ampak samo za slavističnega društva. Že takrat je to treba. Če dovoljte, kolegica. Lejte, če dovoljte, kolegica. Poslušte, zdaj le, ker se je nekaj treba, je probleme postaviti. Ja. Kreativno. Ja, če dovolite, kolegica, dovolite. Jaz sem kot blagajnik tega društva v 90-ih, me je bivši predsednik, tam ne še sedi, pošiljal od Poncija do Pilata za dan. Ampak takrat se je še kaj dobilo, veste, sem tudi je sledala. Zdaj se pa ne dobilo. Tudi sve in sve. A ja, prava, prava. In tudi podpise se bo vse Oprosti, Andreja, nisi razumela, jaz sem mislila v smislu, da bo na zborniku pisalo, tisk je omogočil, ne vem, XY. Ne? Kako ti še prej to znam? Sej, pogledajte, samo malo.
A sklenemo takole, da ena možnost glede zbornice za naslednje leto, ker bomo morali predlagati s kolegom, torej ena možnost je samo digitalna, če pa dobimo sponzorje, oziroma če ona dva dobita tudi sponzorje, torej ki bodo nekje napisani, samo pod pogojem tega sponzorja, še toliko in toliko izhodov na tisti. No, ja. To, potem pristopnina, kaj še za drugo leto? Ker zdaj se lahko smejamo, ne se lahko oprostite, mi se samo financirali ne bomo večno. Tudi zato. Zdaj to upravičeno govorim, ne? In ne smemo se pošalizirati stvari, ki trajajo, ne vem, pač leta 11, 12, 13 in ugotavljamo, da ne smemo imeti več kongresa. Ker vsak kongres prinaša, če ne majhen, pa malo večji minus, ne? In se to nabira. In kot sem vam rekla, večje redukcije, kot smo šli leta 14, oziroma pol 15, to govorim posebno, in zdaj 16, ne moramo biti. Da nam dajejo v bistvu prostore in vse tako rekod sponzorsko, no? Lahko še nekaj? Ja, prosim, gospodine. Meni je kar težko reči, da ste tako zelo zauzeti tako, za te stvari, ampak jaz mislim, da ne smemo vsega zvrniti samo na ravnatelje. Da je vprašanje, ali si slavisti učitelji želijo priti sem, namreč, in bi to navezala, da bi to navezala tudi na Mojco Lidorfer, ali so zadovoljni, mislim, so bile zanimive vsebine vsako leto, ampak vprašanje je, ali si učitelji osnovnih in srednjih šol želijo takšnih vsebin, ali si želijo, na žalost, v svoji pasivnosti bolj uporabnih zadev oziroma znanj. Ne, so iz leta 14, 15, 16. Pokaži, so iz 14, 15, 16. Ja, gospa, ja. Se sliša. Veste kaj, je tudi to, ne, in to ste zelo realni, ne. Jaz mislim, da je ta ponudba zdaj tako vsestranska, tako na vseh koncih, ne, da dejansko vprašanje, koliko je še stanovske pripadnosti, ne. Ampak to se lahko tudi dogovorimo, poglejte. Jaz ne vem, za kakšno ceno. Mi se trudimo kontinuum društva, jasno, z dolgoletno, toliko vzdržvat na nek način, kot vidite, ne? In to ste občutili. Hvala vam tudi za to pripombo. Ampak pogledajte, jaz mislim, da se to morajo člani sami odločiti, če potrebujejo še društvo v končni fazi. To so zelo radikalna vprašanja, ne? Ampak če se članstvo nikako ne more povečati, nikako ne more, da gre to za 300 članov. In če je baza delovanja društva le članstvo, ne, kar je zgodno normalno, ne, in da se tukaj zdaj prerekamo za to, dobesedno za to, da recimo jaz prepričujem edine subvencionirana stroškovna mesta, ki se lahko kažemo, mi lahko vsi gledamo tiste številke, ampak tisti minusi se dedujejo z leta v leto. Ne. Na stroškovnem mestu se minus ne povečuje, to je dejstvo, zato mi je stojim od leta 14. Se ne povečuje, ker se ne more, ker ne dajemo več nič od sebe. Prilivov pa ni, to je pa dejstvo, da prilivov tudi ni dovolj. Ja, jaz ti razvaram toga v preteklosti, pa bom zelo iskrena. Prvi je ta, da je društvo je izpustilo in zapravilo Cankarjevo tekmovanje, ki je veliko denarja prinašalo učitelje, prepravo in tako naprej. Drugi je ta, da stroškovna mesta, dokler nisem jaz dobila predsedništva, niso pa niti deljena. Videl se je toliko pa toliko denarja, hej, dajmo honorarje, dajmo organizirati tak in tak kongres. To sem šele jaz se trudila dopovedati sklo, da se lahko... Daj se se uvedla, Boža, stroškovna mesta. Vsi lahko povemo, daj se se uvedla. Z letom 10, 11, no, takrat. Ja, torej, zapravljanje v okviru stroškovnih mest. No, razumem. Minus je pa ogromen in se vleče od prej, od dolgo prej. Samo, ja, takrat, ko smo naročnike obklinjali, ne, za revije, ki so jih dobivali ljudje po pavlji, sem pustila, zdaj to je zgodovina, to je zdaj 10 let od tega. Sam povedal, da so to poved, to se pravi, zdaj je evidentirano po mestu. Ni ničel od nas zapravljal za tako, da bi skačil. Kako ne rečem, zdaj,
česa se zdaj društvo lahko, če smo realni, od subvencij, ki so uradno za periodiko, ki so v okviru društva. Jaz zdaj lahko kolege, konkretno kolega, ki je prevzel glavno uredništvo revije Solistične, še ne vem, kako lahko pričujem, da pač ima revija, ne vem kaj, en poseben status, ker je v okviru društva, a veste, to se pravi, da se je revija ima poseben status, ker je zdravljiv. Jaz lahko kolegico isto stvar prepričujem, sam koliko časa mi jaz lahko njim še tako prepričevala, se jaz ne vem. Ker jaz si mislim še zmerom, da tako statistično kot jezik in slovstvo, utopistično si domišljam, ne, da ne bi tako delovala, če ne bi razdotek društvo. Se je dala vsak po 450 evrov za režijo, zato smo se zmenili te 5%. To se računov, ker dejansko v BDV in tako naprej sta pod tem dragim, ne, dragim računovodstvom, ne, vodeni in vse ostalo. Ne. To se pravi, ampak vedete, sta pa tudi reviji edini vir subvencija, ne, edini vir financiranja. Ker ostalega tako rekoč... No ja, ni. Potem tiste sekcije, veš, rusistika in tako naprej smo že obdelali. Tam so drugi. Ja. Ampak poglejte, zaenkrat smo sklenili glede zbornika, nego samo torej v elektronski, ukolikor se ne najde druge rešitve. Potem so pristopnine, a ne tako imenovane kotizacije. To bo treba posebej doreči. Bomo mogli zaključiti. Ja, ampak kaj še v zvezi z naslednje letni povrezi? Pa zastonkarska mentaliteta. To, kar je zaston, da je to posebno. Kolege, še ni, mi ni v smislu za pomor. Ne. Končat moramo. Formalnosti, glasovanje, potrditev. Mi smo še malo, če lahko vzdržite samo, samo še malo, da malo smo se. Pa bi mogel. Bo počakali, da kolegi pa volitve, seveda, pa vsaj časne člane potrdi. Te volitve so lahko drugič. Ne, ne, poglej, potrdili so, potrdili so vladno. Ja. Kako? Vi ste bi mogli imeti volitve zdaj. Ne, pa čakamo. Vsi smo povedali, da v bistvu je podaljšava še. Zdaj, če samo reči, ali potrjujemo in recimo da in da je... Ja, seveda, ne, se tu sem mislila, da v bistvu sem že povedala, zakaj... Neko bolj končno je, da se menja, kaj treba na upravno enoto. A zdaj mi treba. Mislim, tudi je treba, sam... Poglejte, zdaj imamo še poročilo nadzornega odbora, moram povedati to, kar mi je kolega že v vodoma povedal, če poročilo nadzornega odbora. Ja, ni treba na voljo naučno. Gre za to, da mi je kolega Francej Novak pripomnil, da v nadzornem odboru sta še Nikola Blažič in Zinka Zor. Milena Mileva Blažič ima eno pot, je tukaj danes in se je opravičila, moram povedati, se je osebno opravičila, medtem ko je akademkinja profesor Zinka Zorko imela eno pripombo, no, pa kar France ti jo povej. Ja, znači se je strinjala s tem konceptem, ki je bil namen, potem povedal njem, ampak predlagala je to, da pomladijo nekoliko, pomladimo nekoliko ta odbor, ker je težko tako dalje se udeleževati tega. S čim se strinjim, tudi jaz sem pa približno, če imamo ostali že podobno. No, to je da. Tudi če pa strinjala, jaz sem približno povedal, kaj sem napisal. Napisal sem to, kar se zdaj govorim. In sem napisal, da je redno sem spremljal to delo, ker je v vsakem odboru je bil tudi eden od članov nadzornega odbora. No in tako zato smo to spremljali, pohvalili smo to informiranost, ki je možna, z
da se misle in pove tukaj, no, da smo imeli vse te kronika, potem spletna stran društva, zlasti iz Stobrih, no in tako naprej, tudi tu lahko spremljamo in tudi podatke dobimo tukaj. Potem sem opisal nekoliko, kako to dela, da jo poteka. No in seveda tudi na finančno vprašanje smo postavili, na tisto prvo točko sem tako se ustavili, ker je tudi negativno zraven. Ne? Ampak priporočamo prizadevanje upravnega odbora, ker to znamo. Danes ste to prizadevanje slišali, možno če bolj natančno. No in to prizadevanje zelo podpiramo, da je pravilno smerno in tako iščemo, da ne znamo tako odgovor na to vprašanje, ko smo na teh odborih iskali. Vendar nadzorni odbor meni, da je vzorkovano upravni odbor to delo. Več čas smo se strinjali s tem iskanjem, no, zato predlagamo, da občinskemu upravnemu odboru podaljši mandat še za eno obdobje. Poglejte, hvala, France. Glejte, jaz še vedno sem pri tistem zborniku. Ne? Če glavni minus prinaša zdaj tisk tega zbornika, ne? In kot smo videli, kaj bi zdaj minus 450 za zbornika na zadnjem? Koliko je bil ta zadnji strošek zbornika? 450. To se pravi, če glavni minus zdaj prinaša vsako je, dejmo, a veste, jaz vidim, da niste za to, da niste za greti samo za EIDA, ampak vedete, drugače to ne gre več, očitno. Zdaj, kot rečeno, če se bodo kakšne druge predloge, rešitve še našli, ker tako je, ne, minus sam posebne more sklepeti, če ni novih prilivov, veste, mi se še tako lahko reduciramo sami vase, ker to delamo, mi se samo reduciramo sami vase. Mi se lahko, povem tukaj odkrito, tudi samo financiramo za določene stvari. Ja. Ne, še kaj drugega. Ampak gre za to, da ne moramo vsega pokriti. Tudi če kaj prispevek damo prostovoljnike, ne moremo tega pokriti. Ker je sprotnih stroškov, če bomo šli vedno znova v tisk zbornika. Ker kaj se zgodi, če ni normalnih prilivov in toliko let na stroškovnem mestu, absolutno jih ni, ne, ne moremo kriti. Po eni naravni matematiki seštevanja, poštevanja, bomo biti na boljšem mestu. Jaz samo malo manjšam lahko ta strošek na stroškovnem mestu. To lahko počne vse čas. Prilivov novih pa ni. A veste, zato govorim in preprečujem, da moramo rešiti potem očitno ta zbornik nekako ostalo. Ampak ni to edina stvar, ker tisti, ki se dajo najti tudi... Ja. Treba je začeti razmišljati, kako pridobiti člane in članarine. Ja, to, o tem smo govorili, to je res. Sam tukaj, žal povedete, kaj se kaže. Zadnja tri leta imamo tam konstantno do 350. Do 350. Ampak to je zadnja tri leta že. Na papirju. Na papirju, no. Bi imamo manj postočila na njih. Veste, to imate prav. Ampak to imamo zadnja leta, povedete, do 350. Kako bi to še bilo povečalo? Prebivalstvo se stara in mi z njimi. No, vedete, kakorkoli, hvala vam, da ste bili prisotni, da ste pač vzdržali do zdaj, ne? Mislim, da, povedete, da je potrebna pač diskusija, ja, je potrebna. Jaz bi samo dal za zavet Viki Viktor, sicer prinese 5000 evrov ministrskega denarja, ministrstvo za kulturo, financira od 650 evrov za različno društvo. To sicer ni velik, ampak če bi imeli takih projektov, na katere bi se prijavljali več in teh projektov, je, ne, v ministrstvih en drugem. Tretjem, potem bi se postopoma tisti minus, ki ga imamo in ga vlečemo za sabo, začel spet zmanjševati. Zdaj se je zmanjševal, meni skrbi samo to, ker se je zmanjševanje tega zaključenega minusa nekalo. Ne z velikimi potezami, ampak od projekta do projekta, od ene aktivnosti do druge aktivnosti, se to počasi. Glej, še ena stvar, ki jo je zdaj kolega odprl, in moramo tudi to reči, poslušajte, prijavljene na projekte. Jaz sem tista, ki se prijavlja na projekte. Drugo pa je, koliko projektov se... Preko statističnega društva, ne? Preko... Mi smo ta viki... To je pa slovno turistično. Mi smo šli od fakultete, kar je bila tuda zamera, na statistično društvo.
ki smo imeli manjši producent. Ja, ampak katerega leta se to pojavljalo? Vidva morava iti. Ne. Ne, da sem črnogela, tudi leta deset. Jaz vam povem, da če se... To je rako vidu, ne? Ampak problem je, če se prijavlja ustanova, kot je Zdrovska ali pa... Kje so tište?